komu je namenjena parada učenja? Parada učenja je tako okvirjen vse študentskega učenja, ki je širši okvir te prireditve, namenjena vsem ciljnim skupinam, se pravi od otrok, ki danes tukaj s tem nastopajo, preko mladine pa do odraslih, ki smo v tretjem najkasnejšem študentskem obdobju. Tukaj so stojnice, ki prikazujejo različne možnosti formalnega, neformalnega in tudi priložnostnega učenja, številni odrski nastopi, ki to manifestirajo, naš je pa nažalost pregnal večino teh ustvarjalnic, delavnic, katerih tako ljudje, obiskovalci, sami preizkusijo določene in pridobijo določene veščine. Parada je ena od sedmih letošnjih dogodkov v okviru parade učenja. Včeraj smo bili na primer v Postojni, predtem v Mariboru, v Slovenski Bistrici, Slovengradu in podobno. Organizira Evropska komisija, ki želi svojo strategijo na področju izobraževanja odraslih približati ljudem. V Sloveniji smo ta projekt zasnovali v